Rum, purkuta lila, pa prkuta lila. Če bomo najli. Tole pa bo smučišče. Ena brez vozovnice, brez maske. Tole pa je smučišče. V nulo, en centimeter od enega. Pol pa zdaj samo še koliko zdober, ne, koliko slab. Porka Madonna, koliko gre dober. Bo dober. Super. Dobro gre. Vmes sploh ni pocajta slikati, ker je tako gre, ko snita skiro. Že dolgo, dolgo ne tako.